Razmere odlične, 8,2 točke od bitka. Sedaj ima priložnost, da poleti proti svetovnemu rekordu. Petar Prevc misli, da je izvrstno prišel prek hrtišča skakalnice. Kako daleč bo poletel blizu svetovnega rekorda? Ali je to nov svetovni rekord Petra Prevca in zmaga? Mislim, da prek 245 metrov. Poglejte Petra Prevca. Mislim, da se bo dogodilo tisto, o čemur smo sanjali toliko časa. 250 metrov! Nov svetovni rekord Petra Prevca. 250 metrov in zmaga v Ikersundu. Oh, to pa je dosežek, ki se ga velja zapomniti za vse življenje. Nov mejnik je padel v svetovnem letenju na smučeh. 250 metrov in Peter Prevc je seveda prvi zmagal in nov svetovni rekorder. Ob tem vam lahko povem eno stvar, ki se mi je pravkar utrnila. Z njegovim dekletom sem bil danes na telefonski zvezi, pa sem dejal, zmaga svetovnim rekordom. Ja, vizionarstvo odloča. Sedaj pa ob tem lepoletu počakajmo do konca, ob novem svetovnem rekordu. Potem pa bomo šli ponovno našim oglasom. Sino